Najbolj zabavna stvar, ki jo delam v dijaškem domu, so zabavne večeri s cimericami. Okay, meni najbolj zabavna stvar, ki lahko delamo v dijaškem domu, je to, da vrhavamo med sobami, da se družimo s svojimi sošolci, pa ostalimi letniki. Domo se najbolj zabavamo po ustvarjanju svoje glasbe, evo, primer. V dijaškem domu je najbolj zabavno, ko ustvarjamo in se družimo v domski ustvarjalnici. V dijaškem domu lahko veliko športamo. V dijaškem domu je najbolj zabavno, ko uživamo na sončku v parku.